gimnastične zveze je močno spremenil pravila in otežil zbiranje dodatnih točk prav na parterju. Zato bomo tudi na svetovnem prvenstvu videli precej nizkih ocen tudi na parterju. Naslednja na vrsti je bila Sabine Kožokar, Romunija, od katere smo na parterju tudi največ pričakovali. Romunka ima zelo zanimive povezave ritmičnih skokov in sedaj tudi precej točk dodatno prinesejo. To so te povezave, sicer na izgled preprostih skokov, vendar pa je njihova izvedba zelo težka. Zaključna diagonala, prav tako dvojni sklonjeni salto nazaj in ocena 9.05, končna ocena, izhodiščna ocena pa 9.70. Tu pa v počasnem posnetku še enkrat iztegnjeni salto z dvema in